Ves čas dobivamo vprašanja, kje je najboljši avto. Mislim, to je enako, če me nekdo vprašal, kje je najboljša pica. Sem že večkrat rekel, pa smo se pol skregali, ker je pač toliko različnih okusov, zato bom raj tih. Oziroma, lahko rečem, da je najboljša pr***, ampak ne bom. In če me vprašate, kje je najboljši avto, bi rekel, da je pa ne bom. Je pa tale tudi dober. Če je za nekoga 85 jurjev, kot stane tale, isto kot zame, recimo 15 jurjev, nekaj leti pon, ker se res plača. Tolka karavan je že v osnovi avto, ki bi moral zadovoljiti večino potreb neke normalne družine, ker je velik prostora, prtljažnik ima 500 litrov, kar je seveda za četrtino manj kot pri 4x cenejšem golfu, ampak je tako lepo obdelan in praktičen s tole šipo, da lahko rečem, da je res dober. Za Slovence je idealen tudi pogon. 3-litrski šestvaljnik je turbodizelski, ker pri nas še vedno ne maramo bencinarjev, ampak mi ni čist jasno, zakva ne. Mislim, mi je jasno, ampak potem bi lahko rekel, da smo vsi č***i, pa ne bom. Motor je odličen, zelo lepo vleče, zelo konkretno v bistvu ima 195 kW, kar je 265 konjev, pospešek dostopa samo 5,4 sekunde. Še bolj me navdušuje zvok, ki sicer je dizelski, ampak niti malo tako moteč kot pri štirivaljnikih. In poraba, ja, najbolj pomembno pri avto za 85 jurja, ampak to me vsak vpraša, dobrih 8 litrov. Najboljša stvar pri tem avtu, vožnja. Tako dobro se pelje malo kter tako velik in uporaben avto. A ja, 4-kolesni pogon ima, zato je tudi primeren za nas, če raven kakšen dež ali buhne, da je sneg. Na vsaki podlagi potegne kot bik, ovinku zna odlično razporediti navor med vsema, da je res stabilen in s podvozjem zna odlično kompenzirati svojo kar veliko maso. Več kot 1800 kg tehta, zato je jasno, da ni tako uživaški kot recimo 330i z lažjim štirivaljnim bencinarjem in samo zadnjim pogonom. Še vedno se pa pelje bolje kot praktično vse na cestah. Ja, res pa je, da malenkost manj udobno kot glavna konkurenta. Torej, najboljši avto bi lahko rekel, da je še boljši, pa ne bom, ker je ta res dober.